poostrenim nadzorom policije nad prekrškarje. Struka o nujnosti zaščite medonosnih čebel. Škofijska Karita zbrala pol manj denarja za šolske potrebščine kot lani. Dobar dan. Če ste veliko na cestah, boste na policiste verjetno naleteli precej pogosteje kot običajno. Ves teden namreč poteka preventivna akcija, hitrost počasneje je varneje, s katero policisti poostreno nadzirajo promet. Opozoriti želijo zlasti na neprimerno hitrost, ki je eden glavnih povzročiteljev prometnih nesreč. Za prehitro in neprilagojeno vožnjo policisti kršiteljem v teh dneh brez izjeme izrečejo globo. Tovornjak je peljal 30, če ga hočem prehiteti, moram biti malo hitrejši. Ne? Koliko ste bili pri... 11 km sem prekoračil. Kakšna je globa? 125, če plačam takoj. Ugotavljam, da je vseeno še kar veliko kršiteljev v prometu, ki prekoračijo hitrost v naselju in te kršitelje potem mi ustavljamo in oglobimo. Namena akcije Hitrost počasneje varneje ni samo kaznovati kršitelje. Statistika namreč kaže, da poleti, posebej v lepem vremenu, vozimo hitreje. Zato bi radi promet umirili. Še zlasti zato, ker bodo že v nekaj dneh na cesti spet šolarji. Povezane z začetkom šolskega leta, policija začne izvajati že mnogo prej, preden se šolsko leto dejansko začne. Se pravi prav, odobravam jaz to, mare se. Tudi našo mladino treba paziti, ne? Da je počasneje res varneje, pove tudi podatek, da je verjetnost smrti pešca ob trku pri hitrosti 50 km na uro kar 85%, pri hitrosti 30 km pa se zmanjša na manj kot 10%. Letos je v prometnih nesrečah umrlo 14 udeležencev, v lanskem letu 11. Zaradi neprilagojene hitrosti je do danes v prometnih nesrečah umrlo 5 udeležencev, lani pa 4. Akcija Hitrost počasneje je varneje, s katero želijo policisti tudi povečati spoštovanje prometnih predpisov, bo potekala še do ponedeljka. Mariborsko sodišče je danes izreklo novo zaporno kazen Sebastijanu Mihelčiču, obtoženemu, da je z bančnih računov več oškodovancev ukradel skoraj 1 milijon evrov. Potem, ko je bil maja zaradi vdora v informacijske sisteme že obsojen na 2 leti zapora, mu je sodišče zaradi velike tatvine naložilo dodatna 4 leta in 4 mesece zaporne kazni. Čaka pa ga še sojenje zaradi obtožbe pranja denarja. Mihelčič je sicer z računov 38 posameznikov in podjetij poskušal ukrasti skoraj 2 milijona evrov. Letošnja čebelarska sezona je ena najslabših doslej. Čebelari bodo po nekaterih ocenah v primerjavi s povprečjem pridelali samo petino medu. Kmetijsko ministrstvo je zato že obljubilo finančno pomoč vsem čebelarjem, ki imajo do 20 panjev. V kratkem pa nameravajo v Brusel poslati tudi posebno izjavo o zaščiti kranjske čebele. Če slovenski čebelarji v povprečju letno pridelajo skoraj 2500 ton medu, ga bodo letos le 400 ton. Stanje je alarmantno, opozarja sekretar sveta za čebelarstvo. Jaz ocenjujem, da kaj takega, kot se je zgodilo v letošnjem letu, se že verjetno 50 let ni zgodilo in tudi sam upam, da se v bližnji prihodnosti ne bo. In glavni krivec? Dež. V času vseh glavnih pomladnih paš čebele niso mogle kaj prida nabrati. Ker nimajo dovolj hrane, dodatno težavo predstavlja tudi njihovo zdravstveno stanje. Če samo omenim kostanj, če kostanj v polnem cvetenju trikrat opere dež, potem skostanje v pašo na tistem območju ni nič. In podobno je tudi z ostalimi pašami akacijo, lipo in podobno. Zaradi slabe letine se cene medu ne bodo povzpele v nebo, obljubljajo čebelarji. Na ministrstvu za kmetijstvo bodo pomagali. Čebelarjem, ki imajo do 20 panjev, bodo skupno razdelili 600 tisoč evrov. Bomo dali v to pomoč nekje med 400 do 500 tisoč evri. Ostanek do 600 tisoč evrov je pa tudi bila izražena prošnja slovenskih čebelarjev, da jim pomagamo z ekološkim zdravilom proti zajedavcu varoja. V kratkem pa naj bi sestavili tudi posebno izjavo z vrsto ukrepov, ki bodo osnova za delovanje na ravni Evropske unije. V Sloveniji je na tem področju zelo uspešna akcija tradicionalni slovenski medeni zajtrk, ki jo več let izvaja v šolah in vrtcih.
Murskosoboški gasilci se res lahko pohvalijo z najvišjo lestvijo v regiji, a kaj, ko z njo ne morejo več pomagati ljudem v najvišjih stavbah, če odmislimo, da je lestev dotrajana. Po zadnjem pregledu naj bi bila uporabna do konca leta. Gasilci že več let prosijo za novejšo in daljšo lestev, a dobrega milijona evrov za njo ni. To so posnetki ene najbolj nenavadnih nesreč iz leta 1996, sicer srečnim koncem, čeprav že takrat gasilci s 35-metrsko lestvijo niso mogli do ponesrečencev. Obenem pa je danes slaba 40 letja stara lestev dotrajana in nevarna. Zdaj trenutno imamo mi atest od lestvice z strani proizvajalca, da še bo zdržala recimo do konca leta. Ko prejmejo klic na pomoč in hitijo na kraj nesreče, razmišljajo le o tem, kako bi najhitreje pomagali. A če bi morali posredovati v najvišjih zgradbah v mestu, kot so na primer mansarde na Lendovski ulici, bi bili nemočni, pravijo. S to lestvijo jih namreč ne dosežejo. Doma sem glih mansarde, ne, strana je zben. In ne mi dejansko vseeno, ko vidim, ko lestvica ne dosegne te višine, oziroma če pride do težav, ne, bilo kakšnih, ne. Lesta je vsaj 10 metrov prekratka, v košari pa sta lahko samo dva, kar še dodatno otežuje reševanje. V košari morata biti najmanj dva reševalca in pa ponesrečeni in pa seveda še nosilo za ponesrečenega. Občina je šele v tretjem poskusu mednarodnega projekta Rešujmo skupaj našla primernega ponudnika lestve za okrog milijon evrov, a od obljubljenih 1,3 milijona iz evropskih skladov so dobili le 915 tisočakov. Tukaj imamo sedaj še sicer ne pismeno, ampak ustno zagotovilo Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, da bodo sredstva, ki bodo ostala iz drugih projektov, preusmerili na ta naš projekt. Z ministrstva pa so sporočili, da bo šele marca prihodnje leto znano, če in koliko denarja bo ostalo. Sicer ga bo morala občina dati svoje blagajne. Mednarodni projekt z nabavo nove lestve mora namreč prihodnje leto zaključiti. Nekatere družine vseh stroškov pred šolo ne zmorejo, zato je Slovenska Karitas že junija pozivala k zbiranju zvezkov. Nabralo se jih je lepo število, denarja zbranega za delovne zvezke pa ni bilo veliko, le pol toliko kot lani. Zato ljudi dobrega srca še pozivajo k donacijam. Nakup obveznih šolskih potrebščin za enega otroka znese najmanj 200 evrov, vsega kar znese, ki predstavlja velik izdatek v družinskem proračunu. Zdaj smo plačali, to samo delovni zvezki, pa so prišli 250 evrov. To je še brez zvezkov in ostalega? Brez vsega, nič je čisto vse. To je zdaj vse, kaj so nam ponudili preko spleta. Je bila kar ponudba potem 130 evrov, učbeniki druge potrebščine, torbice pa zdaj tudi, ne, dodatno. Ena stotka še zraven. V hudih stiskah so še posebej družine starši, ki so brezposelni ali imajo nizko plačo, družine z enim staršem in družine z več osnovnošolci. Tem skuša pomagati tudi Karitas, ki je pred koncem šolskega leta začela zbiranjem zvezkov in denarja za delovne zvezke. Smo letos zbrali čez 5000 teh zvezkov, tako da bomo res lahko razdelili in pomagali, koliko se da. Se je pa za delovne zvezke nabralo pol manj denarja kot lani. Upajo, da se bo v zadnjih počitniških dneh vendarle s pomočjo dobrih ljudi nabralo dovolj. Vsak dan namreč prejmejo od 15 do 20 prošenj za pomoč. 40 razredov pomagamo že zdaj par let in upam, da bomo res v Sloveniji pomagali, kako smo si zadali, 12 tisočim otrokom. Z donacijo v višini 1 evra lahko pomagate s poslanim SMS sporočilom s ključno besedo Karitas na številko 1919. Poljubno vsoto pa lahko nakažete tudi na račun Slovenske Karitas, kjer v namen nakazila navedete geslo Otroci nas potrebujejo. Na zavarovalnici Maribor so danes odprli častni konzulat Federativne republike Brazilije. Novi konzul v Mariboru je postal David Kastelic. Ob dvigu brazilske zastave pa sta zbrane nagovorila tudi veleposlanica Republike Brazilije, ekscelenca Katja Žilaberte in mariborski župan dr. Andrej Fištravec. Na vojaškem pokopališču v Kidričevem sta se ruska in srbska delegacija skupaj s predstavniki občine Kidričevo udeležili kratke spominske slovesnosti pred novim obeležjem ruskim vojakom, padlim na slovenskih tleh v prvi svetovni vojni. V tem kraju, takrat Šterntalu, sta namreč med prvo vojno stala veliko vojaško ujetniško taborišče in vojaška bolnišnica. Po podatkih naj bi bilo konec leta 1915 v taborišču že skoraj 10 tisoč ujetnikov in okoli 2500 ranjencev. Mnogi so bili iz Rusije in Srbije in so v Kidričevem tudi pokopani.
Prav tako ob 100. obletnici začetka prve svetovne vojne te dni v Mariboru poteka mednarodna konferenca Združenja Societa Etika v sodelovanju z Zavodom Antona Martina Slomška in Teološko fakulteto Univerze v Ljubljani. Njen naslov je Etika vojne in miru. Razčlenjuje pa vse, od pomena nastanka vojn, njihovega trajanja in načina vojskovanja, pa do zagotavljanja in ohranjanja miru. Prva svetovna vojna se je pred 100 leti začela prav na tleh nekdanje Jugoslavije in tukaj je potekala tudi zadnja vojna na evropskih tleh. Tudi zato je mednarodno združenje Societas Etika konferenco organiziralo v Sloveniji. Skušamo za svojo refleksijo osveščati samega sebe, drug drugega in pa ljudi okrog nas o tem, kaj lahko povzroči vojno in kako je možno to preprečiti. Z enim najdaljših obdobij brez vojne se lahko v Evropi pohvali Švedska. Njeni prebivalci so prav letos obeleževali 200-letnico neprekinjenega miru. Za njegovo zagotavljanje pa morajo biti izpolnjeni trije osnovni pogoji. One is respect for minorities and the dignity of everybody. The second is that you are secure in the street, no physical violence going on. And the third that this seems to be a lasting condition. Daleč od pravega miru pa je po mnenju mnogih Bosna in Hercegovina, tudi za voljo omejujočega Daytonskega sporazuma, ki onemogoča ustavne spremembe v državi. Ja da sam više mišljenja da je politika nametnula mržnju među narod. Ja mislim da na ljudskom nivou postoji puno manje mržnje od toga što oni žele da nametnu, jer ih zapravo ta mržnja održava na vlasti. Sicer pa je od leta 1989 v svetu potekalo 144 vojnih konfliktov, 35 jih divja še danes. We need people that are trying to see that war is often mostly a bad solution and let's see if there are other things that we can do. Pozivati se na neke univerzalne vrijednosti, postav zajedničke okvire jedne države, postav što mi želimo za tu državu i unutar tih zajedničkih okvira traži mogućnosti kako to ostvariti. Sicer pa so konflikti, strahovi in težave obstajali od začetka človeštva. Z osveščanjem sebe in ljudi okoli nas se lahko naučimo to prepoznavati in preprečiti, ter s tem zagotoviti trajni mir in blaginjo. Poslanci, ki živijo vsaj 60 km od Ljubljane, so upravičeni do službenih stanovanj. Razpis za dodelitev stanovanj novim poslancem še poteka. Nekdanja poslanca, nepovezani Ivan Vogrin in Darko Jazbec iz zavezništva Alenke Bratušek, pa po poteku mandata še nista vrnila službenih stanovanj. Jazbec bo primopredajo opravil prihodnji teden, Vogrin bo to storil do konca meseca. Še ostajamo v političnih vodah. Državni zbor bo o kandidatu za mandatarja Miro Cerarju odločal v ponedeljek. Izredna seja se bo začela ob 10. uri, je danes sklenil kolegij predsednika DZ. Kolegij je sprejel tudi predlog odloka o ustanovitvi in nalogah delovnih teles parlamenta. V ponedeljek bodo odločali še o imenovanju Uršule Zore Tavčar za novo generalno sekretarko DZ ter o predlogu sklepa o določitvi števila mest poslanskih skupin v delovnih telesih in določitvi poslanskih skupin, ki jim pripada dajo mesta predsednikov in podpredsednikov delovnih teles. Odločali bodo še o podpredsednikih parlamenta. Medtem pa je stranka SD začela postopke izključitve nekaterih svojih članov, ki so v drugih strankah ali delujejo v nasprotju s politiko SD-ja. Na pogovor so že pozvali Luko Jurija, Sebastijana Jeretiča in Sebastijana Kokla. Zveza svobodnih sindikatov opozarja, da usoda približno 220 zaposlenih v cestno-prevozniški družbi Tip Transport iz Ilirske Bistrice, ki je v postopku prisilne poravnave, visi na nitki. Zaradi neodzivnosti vključenih v prisilno poravnavo družbi grozi stečaj. Vlada namreč od pristojnega ministrstva ni dobila predloga o konverziji terjatev v kapital, s čimer bi država skupaj z družbo za upravljanje terjatev bank postala večinska lastnica podjetja. Jutri bosta dve leti od tragične nesreče toplozračnega balona na Ljubljanskem barju, v kateri je umrlo 6 ljudi. Razlog za najhujšo balonarsko nesrečo v Sloveniji naj bi bil močan nevihtni piš oziroma striženje vetra pri tleh. Balon je ob pristajanju večkrat udaril ob tla, vmes pa trčil v drevo. Več ponesrečencev je popadalo iz košare, druge pa je zajel ogenj. Končno poročilo o nesreči bo pristojna služba predvidoma objavila septembra. Sodišče še vedno ugotavlja odgovornost pilota, Agencija za civilno letalstvo pa je medtem zaostrila predpise za komercialne polete z baloni.
S festivalom kantautorstva Kantfest se je včeraj začel festival Letni oder Ruše. Tradicionalni kantautorski večer poteka 12. leto in se je uveljavil tudi v mednarodnih krogih. Zadnja leta se vse bolj povezuje z domačo in tujo literarno sceno. Nocoj bo na sporedu koncert glasbenikov, ki jih je izbrala strokovna žirija, da se s svojimi avtorskimi skladbami potegujejo za zlato, srebrno in bronasto kanto festivala. Na glavnem festivalskem odru pa bo danes tudi premiera nove predstave priljubljenega reporterja Milana z naslovom Ona, bivši in Johnny. Zdaj pa k novicam iz tujine, večina je žal negativnih, ob koncu pa sledi zanimivost. Po več kot tednu dni čakanja na rusko-ukrajinski meji so prvi ruski tovornjaki s humanitarno pomočjo za prebivalce vzhoda Ukrajine le prečkali mejo. Proti Lugansku jih je krenilo nekaj manj kot 100. Mednarodni odbor Rdečega križa zaradi nadaljevanja silovitih spopadov med vojsko in proruskimi uporniki konvoja ne spremlja. Z ruskega zunanjega ministrstva so sporočili, da so tovornjaki v Ukrajino vstopili brez dovoljenja Kijeva. Ukrajinske oblasti se namreč bojijo, da bi Rusija pod pretvezo humanitarne pomoči na vzhod Ukrajine poslala vojaško opremo. Po svetu še naprej odmeva brutalna smrt novinarja Jamesa Foleyja, ki so ga obglavili pripadniki Islamske države. Ameriški obrambni minister je opozoril, da je Islamska država trenutno ena od največjih groženj Združenim državam Amerike. V Veliki Britaniji pa se krepi razprava o tem, zakaj se toliko mladih Britancev pridruži skrajnežem v Siriji in Iraku. V Egiptu sta v bližini letovišča Sharm el-Sheikh trčila avtobusa. Po navedbah tamkajšnjega ministrstva za zdravje je umrlo 33 ljudi, več kot 40 je ranjenih. Na avtobusih so bili tudi tuji turisti. Preiskovalci razbitine avtobusov še pregledujejo, število mrtvih lahko zato še naraste. Število smrtnih žrtev številnih zemeljskih plazov, ki so se zaradi močnega dežja sprožili v pokrajini Hirošima na Japonskem, se je povzpelo na 39. Kakih 3000 reševalcev še vedno išče več kot 50 pogrešanih, a reševanje otežuje močno deževje. Oblasti so na varno preselile kakih 100.000 prebivalcev. Tale robot je v zadnjih 3 tednih sam prepotoval Kanado in to s štopanjem. Pogovarjal se je z vozniki, svoje vtise pa objavljal na družbenih omrežjih. Ideje sta se domislila kanadska znanstvenika, ki sta z eksperimentom želela preučiti, ali ljudje lahko zaupajo strojem. Robot je varno prepotoval skoraj 6000 km dolgo pot čez Kanado, od najbolj vzhodnega Halifaxa do Viktorije, ki leži na zahodu. Mi pa spet nazaj v Slovenijo in poglejmo v nebo. Pretežno oblačno bo, občasno bo deževalo, vmes bodo tudi nevihte. Temperature bodo od 10 do 16, ob morju 18, nato čez dan od 19 do 24, ob morju do 26 stopinj Celzija. V nedeljo čez dan bo dež ponehal, popoldne se bo delno zjasnilo. Hladno bo, na Primorskem bo pihala šibka burja. V ponedeljek bo po večini sončno, jutro bo hladno. S tem dnevnik televizije Maribor tudi končujemo. Preživite prijeten konec tedna in nasvidenje.